Evo, ful že hod. Delegacija gre, sejem se je začel. You gotta jump in there. What an out from cold. Gre za neko pravo, klasično, bom rekel, čili omako. A green chili with some SSB Carolina Reaper sauce.
branijo, pijem iz vrčev, ki se redno polnijo, vozim po cestah, ki ovinkov nimajo, ni mar mi za ljudi, ki mene marajo. Ma pogledat Bobnarja. S kje sta? Iz Mirne peči. Mirna peč. Iz Loške vasi, tam v Dolenjskih Toplicah. Se dobro počutiš? Ja, pa veliko spremljam tvoje videe. Evo, top. Skipca. Hvala.